pozdravljeni na petem predavanju v letniku predavanja o planskih gospodarstvih v organizaciji Inštituta za delovske študije. Današnji predavatelj je profesor Levrev, za katero verjamem, da ne potrebuje posebne predstavitve. Govoril bo pa o jugoslovanski kulturni politiki in planiranju. Profesor, hvala. Torej, hvala vam za povabilo, vse zgor pa hvala vsakem od vas, ki je prišel to poslušati. Kako se jaz pojavljam kot filozof, da govorim o takih temah, kot je planiranje v kulturi, je dobro na začetku razložiti, zlasti, ker mislim, da se kar fino sliši. Grem jaz v Ljubljan po cest, da je bilo 73. leta, dolgo čas mi je bilo že na faksu, ni bilo več nobenih demonstracij, to je bilo 70. leta, pa zasedba, pa tako naprej. Poleg tega smo imeli pa takrat 4 profesorje, od tega so 3 še delali doktorat, tako da včasih so bili, včasih niso bili. Glavna je Vojan Rus predaval, vsi so pa po 3 letih jim je že zmanjkalo štofa, ne, da bi stalno kaj noga razlagali. Tako da sem bil že tako v mislih, kaj pravzaprav ne zdaj počnem. Ne. In sešam tam prijatelja iz mladinske organizacije, takrat je bila mladinska organizacija, še ni bila socialistična mladina, ampak je zveza mladine bila. Ne. Ker ta prevrat Socialistično zvezo mladine je prišel leta 1974. In prav, a veš, da jaz kle zraven delam, ne? Jaz sem doma na Tavčarevi, on je pa delal na Cigaletovi, ja prav, vsej smo tam imeli mestni odbor včasih, ne, na Trdinovi ali kje že, ne, ne, prav, na Ljubljanski kulturni skupnosti. Vsem rekel, kaj pa je to, ne. In rekel, vsej sem sam, pa tajnica, pa računovodkinja, ben ga še ni, ne. A bi ti šel k nam v službo? Tako mater čez cesto, pa res ne, to da gremo doma čez cesto v službo, perfekten, ne, benega problema. In smo se predzvenili, da gremo v službo. No in potem sem dal skozi na Ljubljanski kulturni skupnosti to začetno obdobje, obdobje potem, ko je prišel zakon, ker Ljubljanska kulturna skupnost je ustanovena brez zakonske podlage, tako je bilo takrat v stari jugi, ko se je Tkradelj spomnil, da so dali kaj narediti, se je najprej sprobal, pa se je pol zakon pisal, ne. Tako da Ljubljanska je bila pol kulturna skupnost dovoljena, da se ustanovi, da se vidi, kako to zgleda. In s 1. novembrom 1973 sem bil zaposlen in sem seveda 1. novembra prišel v službo, tako da moj prijatelj Borut Janovski je bil to sekretar, je prišel in rekel, sem vedel, da so tako neumen, da na praznik prišel v službo, da si tako zagnan. Tam sem ostal do leta 1977, to je prav praktično 4 leta, in sem dal to pionirsko obdobje samoupravne interesne skupnosti za kulturo celo skozi. Imel sem krasen naziv delovnega mesta, samostojni svetovalec za splošna kulturna vprašanja, ker sem bil zelo imenitno. Ne? In pravzaprav vsebinskega sodelavca drugega na začetku ni bilo. Tako da ta 4 leta sem vodil sam in na začetku leto in pol sem vodil tudi, bi rekel, ta postopek, procese usklajevanja, planiranja in tako naprej, računov na Digitron, ne, in tako dalje, v raznih usklajevanjih. Je pa bil od samega začetka neprofesionalni predsednik izvršnega odbora, ki v resnici vse vodil, Mitja Rotovni, kdo drug. Ne? Tako da tu nekje sem bil, recimo, njegov strokovni sodelavc, ki sem se čutil, da za nekatere stvari nisem strokoven, ampak se mi je delo to krasno kot filozofom. In sem se kar delil, da sem. Tako. Zdaj, v 4 letih sem se nekaj naučil, seveda pa danes ne bom odpredaval samo planiranje v samoupravni interesni skupnosti za kulturo, ampak bom podal eno okolje, v katerem je to delovalo, v katerem je to lahko nastalo, v katerem je to konc koncev imelo svojo filozofijo, svoje ozadje, svoje prepričanje, če hočete, in tako naprej. Naslov predavanja sicer ni takega, imate klele, ampak je dobro, da se ga vidi, ker sem na to temo tudi že predaval, ker je eno od ozadij delovanja samopravnih interesnih skupnosti za kulturo tudi ne samo marksistična estetika, ne, je imate povsod po svetu, ampak estetski marksizem, ki je bil v Jugoslaviji izjemno pomemben, ki je narekoval odločitve o usmeritvi programski kulturne politike in tako naprej. Estetski marksizem je tisti marksizem, ki izhaja iz predpostavke, da mora revolucija, da bi dosegla svoj cilj, iti skozi kulturno revolucijo. Ne, ne nujno v maoističnem smislu, ampak vsekakor v tistem smislu, da življenje postane
estetsko, da se umetnost spremeni v življenjsko okoliščino. Se pravi, da se umetnost pravzaprav ukine, da estetika izgine in postane del vsakdanjega življenja. To je estetski marksizem in tu imate seveda pri nas celo vrsto avtorjev tega tipa, poleg tega so pa ti pogledi prišli tudi v sklepe in usmeritve tako Zveze komunistov Jugoslavije, kot tudi drugih organizacij, ki so vse gojile prepričanje, da je prvič, da se revolucija ni končala, ne, da se revolucija nadaljuje, da je revolucija v permanenci, kot se je pravilno reče, ne, ne sem permanentna revolucija, ne, vsi trotskisti. Ne. In v teh okoliščinah je postalo pravzaprav nekako normalno govoriti o tem, da je naslednja faza revolucije, ki treba čim prej začeti, je revolucija, ki bo spremenila estetsko, ki je odtujeno v delitvi dela, prišlo v neko elitno okolje umetnosti, da bo postalo spet lastnina vseh. O tem je pisal največ, recimo Danko Grlič, pa tudi drugi bila cela vrsta ljudi. Dej, kontekst se začne seveda leta 48, ko Jugoslavija prekine odnose s Sovjetsko zvezo, te odnose pač tesne povezanosti. Pravzaprav, ne, če po pravic povemo, je prekinila odnose Sovjetska zveza z Jugoslavijo. Ne. In Jugoslavija se je morala znajti, Sovjetska zveza je imela, da se ne bo uspela znajti in da bo režim padel in da bo Jugoslavija padla pač noter v Varšavski pakt, ki ga je sama predlagala, da naj se ustanovi. Ne. In da ne bo več samostojna, samopašna in rahlo na svojo stran mahnena, ne, kot se je zdelo Sovjetski zvezi oziroma Stalinu. In zdaj je bilo treba po tem pač nekako najti način, kako se znajti, kako postaviti svoje poglede, predvsem pa se veste, treba je najti neko ideološko osnovo na mesto tiste stare diamatske, stalinistične, sovjetske in tako naprej. E to je seveda trajalo nekaj časa, razkol leta 48 ni prinesel takojšnje spremembe, prinesel je najprej zelo trdo življenje zaradi pomankanja, ki se je zgodilo, zato ker Sovjetska zveza ni več pomagala z ničemer, tako hitro se pa ni dal dobiti pomoči na drugi strani in v tem času potem seveda tudi recimo teror neke vrste spet drugačen, kot je bil po vojni, ki je pač izhajal iz tega, da smo vojaško ogroženi od zune in od znotraj, ker seveda ni bilo čist nič izmišljeno, sej sovjetska vojska je stala na vseh mejah Jugoslavije, kjer je lahko. Slovenija je imela srečo, da je imela samo tolikle meje z Madžarsko. Ne. Tam ni bilo pričakovati, da bo prišlo do kakšnega upada. Tako da stvari so bile dosti resne, no, ampak potem se razvijajo lastne pozicije. In v kulturni politiki, da ne bom o vseh drugih lastnih pozicijah Jugoslavije govoril, gre za delovsko samoupravljanje, ki se razširi z podjetij, z industrije, tudi na kulturne ustanove in seveda na šole in na vse druge ustanove, ne, v katerih samoupravljanje pomeni proces odločanja o vsem. Hrati pa se razširi tudi v 70-ih letih v nastanek samoupravnih interesnih skupnosti, v katerih naj delavci v kulturi in delavci izven kulture, ki financirajo svojim delom kulturni pogon, v medsebojni menjavi dela, odločajo o vsem, kar se dogaja na kulturnem področju. To je en vidik in tu notri je seveda tudi planiranje. Drugi vidik je demokratizacija kulture, če uporabim izraz, ki pokriva tako zahod kot vzhod, tako zahod kot vzhod je tudi nevrščene dežele. V 60-ih letih se vsi grejo kulturno demokratizacijo, vsi se grejo, da je treba kulturo demokratizirati, ampak teh idej, kako je treba demokratizirati kulturo, da ne bo elitna, je seveda več različnih. Ne. Imate Jacquesa Langa v Franciji, ki želi elitno, mi bi rekli buržoazno kulturo, narediti za kulturo vseh. Ne. Imate pa seveda ideje o proletarski kulturi, tudi v tem času, ne. In imate seveda tudi kakšne druge ideje. Demokratizacija kulture je pri nas najpogosteje bila omenjena kot kulturna akcija. Kot kulturna akcija, ki je vključevala to
seveda, da mora umetnost in kulturna dejavnost priti do ljudi, veliko podporo amaterski dejavnosti, ampak res veliko podporo še do danes, ni to čist zginelo, je ogromno tega ostalo, ne, od recimo godbna pihala, ne, vse povsod zborov in tako dalje, skratka, cela vrsta dejavnosti, ki so množične, ne, v Sloveniji. Ne. Ta zborovska glasba je toliko močna, kot, če hočete, prostovoljna gasilska društva. Ne. Tega je ogromno in takrat s tem vlada velika podpora. Vete pa, da že prej je bila pa seveda po vojni ta akcija gradnje kulturnih domov, ki je zlasti v Sloveniji res vsako občino, vsak kraj prinesla kulturni dom in ta kulturni dom je seveda imel tudi kulturni program. Nekaj se dogaja. Ne. Kulturna akcija pa pri nas pomenila seveda tudi uveljavljanje te ideje, da je treba celotno družbo estetizirati. Da mora, uporabimo čist preprost izraz, ne, življenje postati lepo v socializmu. Ne. Da brez tega revolucija ne bo končana. Ne. Ker seveda v začetnem postopku do tega pomeni ukinitev delitve dela. Ukinitev delitve dela, ki vse te dejavnosti, predvsem pa seveda kulturo, umetnost, ne, iz neke vzvišene sfere, ločene od družbe, pripelje nazaj v samo družbeno življenje, v vsakdanje življenje. To je temeljna ideja. Hrati je pa seveda s demokratizacijo kulture in kulturno akcijo, z liberalizacijo postopno v Jugoslaviji prišlo tudi do velike odprtosti do zahodnega marksizma. Tu ni samo korčulanska šola, pa izdajanje praksisa, o čemer mogoče kakšno besedo še rekel, mim grede, ampak je seveda tudi odprtost v drugih filozofskih družboslovnih šol, je recimo taka dejavnost, kot je po letu 68 v Beogradu v SKC-ju, študentski kulturni center, ogromen pogon, kjer so se lahko srečevali tako kot na čulanski šoli, pa še na vrsti drugih oblik konferenc, javnih dogajanj in tako naprej, ljudje shoda, zahoda in neuvrščenih dežel, ki se niso mogli dobiti nikjer drugje fizično, ne? Ker zlasti te z vzhoda niso puščali drugam kot Jugoslavijo izven vzhodnega bloka. Hrati so pa ravno naši ljudje, ne, pa hodili tudi po vzhodni Evropi. Ne? Ena od pridobitev, veste, je bila tudi ta jugoslovanski potni list, ki je brez vize odpiral praktično vse države na svetu, razen Južne Afrike pa Izraela. Pa Amerike, ki ima pač vedno vize. Tako da mi smo bili recimo edini, smo se lahko v tem času na študentskih, mladinskih festivalih, ki so se organizirali redno na vsake 4 leta, ko je bil ta v Berlinu, sprehajali vzhodnega v zahodni Berlin pa nazaj. Tega ni mogel ne zahodnjak, ne vzhodnjak, noben drug, neuvrščene dežele, tudi ne samo Jugoslovani smo to mogli, tako da so nas tako grdo gledali vzhodni Nemci, ker smo švercali, jasno, ne? Razne stvari. Ne? To, kar je pri njih prišlo na vrsto šele pozno, kasneje, se pravi konc 80-ih let. No in tretja sestavina te kulturne politike je bila neuvrščenost, kot umestno globalni torej bipolarnosti, ki vključuje umestno kulturno politiko razzahodenja kulture. Ve se, da je Jugoslavija imela kompletni program prevajanja literature bivših kolonialnih narodov. Slovenija je bila zato zadolžena Pomurska založba, recimo, ki je izdala celo vrsto knjig. Skratka, cela vrsta stvari je načrtno nastajala. Na vse dogajanje v Jugoslaviji so bili povabljeni ljudje iz neuvrščenih dežel. Recimo, Struški večeri poezije, ne, ki so bili svetovni festival poezije. Tam ste srečali dejansko pesnike iz Azije, Afrike, Latinske Amerike in tako naprej. To je bil princip, ne? Tako kot je danes princip, da morajo posod biti zastopani spol, rasa, ne vem kaj še vse. To je bilo takrat, da morajo posod biti zastopani vzhod, zahod pa neuvrščeni. To je bilo pogoj, da si kaj organiziral mednarodnega v stari Jugi. No, te tri elemente bi vam rad zdaj malo bolj natančno pojasnil in prikazal. Seveda je pa treba prej povedati, da je Zveza komunistov v tem obdobju postala Zveza komunistov, ne, šele, prej bila komunistična partija Jugoslavije, da je spremenila svojo pozicijo iz neposredne vladavine
nad državnimi aparati na leninski način, ne, ki se jih polastiš, ne, kot pravi Lenin, se je spremenila v zvezo, ki pa ima v primerih nejasnosti, sporov, konfliktov, nevarnosti, zunanje ali notranje, pravico imeti zadnjo besedo, ki včasih postane tudi prva beseda. Ne? To je tisto, kar je iz novega položaja, zdaj ne več partija, ampak Zveze komunistov, ki smo še vedno pravili partija, ne? Prihajalo kot skrajna točka moči. Ta točka moči je bila seveda uporabljena večkrat v teh premenah iz liberalizma v ponovno večjo avtoritarnost in nazaj, tako recimo tudi na začetku 70-ih let s temi menjavami v Srbiji, na Hrvaškem in v Sloveniji, Kavčič. Ne. V Srbiji je prišlo do menjave, ki je bila po mojem mnenju usodna, ker je bila liberalna skupina Zlati Koperović na čelu odstranjena in so prišli komunisti, nacionalisti, tradicionalni na oblast spet nazaj, ne. Kar je odprlo pot za 80-ta leta v Srbiji. Po mojem mnenju. Zlati Koperović je zdaj en let nazaj umrla. Tako da ta, tukaj imate schemo, kako je ustava leta 1974 uredila deželo, jaz ne bom zdaj sistema razlagal, ne, ampak je bil kar zapleten, 6 republik, 2 pokrajini, znotraj tega za Republiko Srbijo nesprejemljiva pozicija 2 avtonomnih pokrajin, Vojvodine in Kosova, ki sta bila še leta 1974 izenačena oba dva kot avtonomni pokrajini in hkrati postala dela Republike Srbije, ki sta neposredno tudi udeležena v federaciji kot enakopravna partnerja 6 republik. In to je povzročilo ta konflikt, zaradi katerega Republika Srbija od takrat naprej ni priznavala ustave 1974. Mi smo bili v stanju, ko smo imeli eno republiko od 1974 leta naprej, ki ni priznavala jugoslovanske ustave. Morala je delovati, kot da jo sprejema, ne? Vendar je vsakič na novo rekla, to, tega mi nismo nikoli sprejeli. In to je seveda neka hiba, ki je obstajala v teh mednacionalnih odnosih. Krati je pa ta ustava prinesla nadaljevanje pozicije marksizma, ki je zraven pri dosežkih sodobne znanosti, kot tisto, kar vzgojno izobraževanje utemeljuje. In tukaj je ta ideološka utemeljitev ustave. Ne? Pravniki so že takrat noreli, tudi naši pravniki. Ne? Take stvari ne spadajo v ustavo, lahko si mislite. Ne? Ampak seveda Jugoslavija je bila dežela, v kateri so bile ideološke deklaracije in vrsta drugih deklaracij pravni akt. In to je definicija vloge Zveze komunistov, ki je vodilna sila. Ne? In to je v vseh ustavah, v zvezni, vsaki republiški in tako naprej. Tako vedlo se je, da imate delavsko samoupravljanje, razvito vse posod na okrog, da pa kjerkoli kaj zašteka, kjerkoli pride do težav, v katerih ni moč priti do poenotenja, ne, ker je bilo poenotenje način delovanja, tam seveda odloča potem Zveza komunistov na občinski ravni, občinska, na mestni mesta, na republiški, republiška, na zvezni zvezna. Ponudi rešitev, če jo ne more najti sistem sam. Pa ta sistem ni bil nikoli čisto politični sistem kot avtonomen. Oziroma je del tega političnega sistema, bolje rečeno, bila vedno tudi partija, ker v tej vlogi to seveda ni Zveza komunistov, ampak je partija. In seveda je to tudi vsem jasno, tako da, kadar je bilo kaj problematičnega, so se pogledi avtomatično obrnili proti Zvezi komunistov, da pove, kaj bi bilo. In eden od glavnih razlogov za pogon opozicije temu sistemu v 80-ih letih je bilo ravno ta, da je skozi 80-ta leta ta pogled ves čas čepel na Zvezi komunistov, ki ni več imela rešitve za situacijo. In ker ni imela rešitve, je seveda morala propasti. Če bi imela rešitev, ki je na začetku tako, ki bi zalegla tudi seveda v odnosu do upnikov, da bi se dal zdila, tako kot se je Tito tolikrat zdilal, ne, potem bi seveda stvar še obstala nekaj časa. Ne. V teh okoliščinah je
da lahko cvetela tudi revija Praksis. Tudi revija Praksis, ki jo danes še vedno vsi poznamo, je gojila estetski marksizem. Ona je gojila to kot del svojega programa, ker vam pove, da je bila revija Praksis seveda tudi politična revija. Kaj ti ideja estetskega marksizma je bila uvajanje estetskega načina življenja, estetskih odnosov v proizvodno med ljudi, vse povsod. Se pravi, da naj bi estetika medsebojnih odnosov med ljudmi nadomestila ekonomski, čisti ekonomski interes. Če imate korčulansko poletno šolo, vidite, ko se lahko tukaj vsi med sabo družijo in dobivajo, ne? Ki so jo potem seveda prepovedali. Blejska konferenca leta 60 je pomeni prelom v marksizmu. To so se takrat o tem strinjali vsi marksisti v Jugoslaviji. To je bila konferenca, ki je razpravljala o teoriji odraza. In teorija odraza je seveda usodna tudi za umetnost, ker teorija odraza pojmuje umetnost kot ideološki odsev ali odraz realnosti. Torej kot pasivno zrcalo družbe. Da so jugoslovanski marksisti to o tem glasovali na Blejski konferenci, ne? In izglasovali, da ta teorija, ki jo je razvil Todor Pavlov, ne bo več teorija, ki velja v Jugoslaviji, ne? Je bil pravzaprav velikanski prevrat. Ne? Sicer hecno, da se je to z glasovanjem filozofskih društev in predstavnikov katedr zgodil leta 60, ampak to je del te preobrazbe, po kateri nastane tudi program Zveze komunistov Jugoslavije. Ne? Pravi, ne teorija odraza, kar pomeni, da je umetnost lahko samostojna sila. S tem se odprejo možnosti za razvoj estetskega marksizma. Umetnost je lahko produktivna sila družbe, če vstopi nazaj med ljudi. Ne? In tukaj seveda vstopi pa tudi Frankfurtska šola, vstopi tudi Mao Tse-tung, če hočete, ne? Vstopi tudi Korš, Lukač in tako naprej, skratka vse razne variante marksistične. No, tukaj imate pa zdaj avtorja teh novih ureditev Jugoslavije, vsakič na novo. To ni bil Tito, to ni bil Bakarič, ne, ki stoji zdrav njega, ampak seveda Edvard Kardel. Edvard Kardel ni bil sam ideolog Jugoslavije, bil tisti, ki je postavil temelje političnega sistema konec 60. in začetku 70. let v veliki reformi. No, zdaj smo pri samo pravnih interesnih skupnosti za kulturo in delegatskem sistemu. Jaz sem to dal gor, ker je to tekst iz zgodovinskega arhiva Celje, ker me zelo veseli, da nekdo še ima samo pravne interesne skupnosti, vsaj arhivirane in tekst prisoten. Jaz vam bom pa prebral iz Kardeljevih smeri razvoja političnega sistema socialističnega samoupravljanja, knjižica, ki je vsak dobil in ki je bila tudi prevedena v svetovne jezike, tudi v angleščino. In Kardelj je takrat čakajoč na smrt, ne, bolehal je od raka, ne, vsedil so, da nima več dost pred sabo, čeprav je še kar nekaj let zdržal, tudi šel na obisk v ZDA in dobil tam najvišje časti in odlikovanja, ne, tudi od Carterja in tako naprej. To gospodarjenje, namreč to, da delavski razred, torej delavci v podjetjih gospodarijo z podjetji, z vsemi oblikami rezultatov njegovega dela, zagotavlja tudi samoupravne interesne skupnosti. Kajti izraz pravice do samoupravljanja in pravice dela z družbenimi sredstvi je tudi pravica delavcev iz materialne proizvodnje, da svoje osebne in skupne potrebe in interese na področju izobraževanja, znanosti, kulture, zdravstva in v drugih družbenih dejavnostih kot delih enotnega procesa družbenega dela zagotavlja in uresničuje svobodno menjavo dela in združevanje svojega dela z delom delavcev v organizacijah združenega dela v teh dejavnostih. Gre samo za menjavo, ne, in tudi za združevanje dela. Delovni ljudje iz materialne proizvodnje imajo pravico in dolžnost, da z delovnimi ljudmi iz družbenih dejavnosti v samoupravnih interesnih skupnostih skupno, neposredno, enakopravno in medsebojno odgovorno urejo odnose na teh področjih in tako solidarno in sporazumno uresničujejo skupne interese in zadovoljujejo svoje potrebe. To se je v samoupravnih interesnih skupnostih tudi dejansko realiziralo. Ne. In samoupravna interesna skupnost za kulturo v Ljubljani, imenovana Ljubljanska kulturna skupnost, je nastala še pred zakonom, pred to knjigo, ko so bili prvi govori Kardelja o tem sprejeti kot politika in ta ustanovitev je torej prišla na vrsto že
že 72. leta, ko še zakona o samopravnih interesnih skupnostih ni bilo. Zdaj pa jaz na to, na plan. Ne? Iz tega teksta lahko, če malo pomislite, prevedete to v estetski marksizem. Ne? To, da delavci na eni in na drugi strani v družbeni dejavnosti in v gospodarstvu med seboj menjavajo delo, se združujejo, združujejo svoje delo, odločajo o programih, ki se izvajajo in tako naprej, pravzaprav pomeni estetizacijo. Ne? Vsakdanjega življenja in operiranja. Zdaj pa, samoupravna interesna skupnost za kulturo, tudi Ljubljanska kulturna skupnost, je imela skupščino, ki je odločala. Ta skupščina je bila delegatska skupščina, kar pomeni, da tam nihče ni imel mandata, ki bi trajal dlje kot seja, na katero je prišel. Zdaj, da je vsakič treba delegata na novo poslati na sejo in mu dati navodila, kaj naj zastopa. Ta delegat ni imel veliko prostora samostojnega odločanja o tem, kaj bo podprl in česa ne, v principu, ne, ne bi zastopal tisto, kar so delavci, ki so ga poslali, bodi si iz kulturne ustanove na skupščino, bodi si iz tovarne, nekako mu naložil, da zastopa. Ne. In ta delegatska skupščina je imela dva zbora. Zbor uporabnikov in zbor izvajalcev. Zbor uporabnikov so bili zastopani predstavniki vseh ljubljanskih temeljnih organizacij združenega dela, po principu, ki je bil določen za vse skupnosti enotno, kako se to združuje, da pride na konc ne 5000 ljudi ne, na skupščino, ampak obvladljivo število ljudi. In seveda na drugi strani izvajalci, to so bili delegati iz kulturnih ustanov, društev, gibanj, zavodov in tako naprej. Bistvo delovanja kulturne skupnosti, pa tudi drugih, je bila medsebojna uskladitev. Zato sta morala oba zbora potrditi sklep vsak v svoji večini. Zdaj, med seboj sta se usklajevala, če nista bila usklajena, se je usklajevanje nadaljevalo, dokler se nista uskladila. Če se nista mogla uskladiti medsebojno, je morala vmes poseč pač lokalna politična skupnost, v primeru Ljubljane, mestna občina. Če še tu ni prišlo do uskladitve, je morala na konc po pogovorih v Socialistični zvezi delovnega ljudstva, ki je vse te subjektivne interese povezovala kot politična organizacija, je moralo tam se usklajevati in če ni prišlo, je potem partija rekla, kaj se bo uskladilo in kako. Tako približno je bila ta pot. Skratka, ni bila Zveza komunistov tista, ki bi takoj stopila na prizorišče. Ne? Imela je svoje stališče, ki ga je zagovarjala lahko v Socialistični zvezi kot stališče subjektivnih sil, kot se temu reče, bi danes rekli strankarsko stališče, ampak to niso bile stranke, ampak so bile pač organizacije, tako ali drugač množične in postavljene svojo funkcijo znotraj ustavnih opredelitev subjektivnih sil. Ampak šlo je to pač zato, da na eni strani se morali uskladiti med seboj izvajalci in uporabniki, in če do tega ni prišlo, je moral nekdo odločiti. Vam dam konkreten primer. Vsako leto je bila taktika tistih velikih, pomembnih kulturnih ustanov, ki so mislili, da dobiva premalo denarja, in kdo misli v kulturi, da dobiva preveč denarja, tega ne poznam, ne? So lahko, da bi izboljšali položaj svoj lasten, predvsem za plače, ne? Da bi direktori dokazali, da so sposobni kaj izrihtati svojim delavstvom, ne? Tako naprej, so zavlačevale z soglasjem in neprestano zahtevale več, kot je bilo v proračunu predvideno, kar je popolnoma legitimno in legalno, ne? Ampak potem so se zadeve s temi pogajanji zavlekle. In ko so se zavlekle, so se zavlekle v december. Ko so se zavlekle v december, je čakal 1. januar. In če niste do 1. januarja bili usklajeni, ste padli pod začasno financiranje. Nič novega, ne? To vsi poznamo tudi danes. Ne? To začasno financiranje je bilo 90%. 90% pomenilo, da je šel ves denar za plače v kulturi. Ne? Neč ni ustaj za kaj drugega. Ne? In tega so se sveda vsi bali kot hudič križa in potem bilo tisto, ali bomo jim popustili, ali bojo oni popustili, kdo bo popustil, tako kot se dela v demokraciji. Ne? Skratka, to težavo ima zdaj pred sabo Biden v Ameriki in se pogaja, da mu bojo proračun sprejeli, ne? Z novimi dolgovi in tako naprej. Postopek je pa sicer potekal tako in to sem res na začetku sam vodil, pa so prišli še drugi pomaga, tudi ekonomista smo dobili, mojega prijatelja z košarke sem pripeljal, ki je ekonomijo končal. Tako se takrat to dogaja, mene so na cest pobrali, jaz pa v Tivoliju.
je postal takrat prav, pravzaprav prvi, ne samo največji, ampak prvi strokovnjak za proračunsko usklajevanje in za ekonomiko kulture pri nas, ne? Franci Velkavrh je bil. Ko smo prišli z dopustov, je bilo treba poslati okrog poziv delovnim organizacijam, tozdom v kulturi, pošljite svoje programe, sprejmite svoje programe po ustaljenem postopku v svojih samoupravnih organih, najvišji je bil seveda svet, ne, ki je odločal, in zato imate na voljo 30 dni, recimo. Ne. Treba je povedati, da v Ljubljanski kulturni skupnosti smo financirali vse ljubljanske ustanove, so tiste, ki jih je ustanovilo mesto Ljubljana ali pa so delovali v Ljubljani, in tudi vse ustanove, ki jih je ustanovila Republika Slovenija, od Slovenskega narodnega gledališča, drame, opere in tako naprej, pa do Mladinskega gledališča in tako naprej, vendar te 50% je imela pa slovenska, republiška kulturna skupnost za financirati. Kaj je bil še ena potreba po usklajevanju. Vedno je prišlo do tega, da smo mi imeli drugačen proračun teh 50% kot republiška kulturna skupnost, pa se smo morali še kle usklajevati. Zdaj, proces že iz tega, vidite, da je bil relativno zapleten. To, kar smo potem tudi očitali, ne, v 80-ih letih. Dopis je šel, programe sem zbral, prišli so na mojo mizo, tak pok, ne, to sem moral vse pregledati, če je vse korektno in tako naprej, po vseh navodilih, ki smo jih poslali okrog, kako to mora zgledati, pač po strukturi. In potem je šlo to, da bilo to vse urejeno in pripravljeno, velik pok, vsi programi kulturni skupaj, v tisk. In to je tiskal dnevnik, Ljubljanski dnevnik se je takrat še imenoval, danes je sam dnevnik, ne, ta zelen, ne, in je tiskal kot prilogo, ki je bila natisnena v toliko izvodi, da je to dobil vsak. Tega je to okrog bilo, kolikor šte. Ta priloga ni bila samo s programom Ljubljanske kulturne skupnosti, ampak tudi z vsemi drugimi samoupravnimi interesnimi skupnostmi. Tam kultura ima toliko različnih nosilcev programov, da je naš program zasedel večji del placa. Ne? Ker pri šolah ni vsaka šola objavila svoj poseben program, ker je delala vsaka po istem zakonu. Ne? Zelo navedeno, koliko šol je osnovnih, manj so zasedali prostora. Ne? In ta program je šel zdaj v javno razpravo. In v tej javni razpravi so razpravljali povsod po kulturnih ustanovah, po podjetjih drugih in tako naprej, po vseh tozdih skratka, hkrati razpravljali, dajali pripombe, postavljali vprašanja in seveda izbirali delegate, ki bojo zastopali, ko se bo o tem odločali na skupščini Ljubljanske kulturne skupnosti v obeh zborih. In z Mitjo Rotovnikom so hodila okrog zlasti po ta večjih firmah, ne, prav tiste, ki so imeli toliko tozdov, da so na koncu na ozdovski ravni, na ravni velikega podjetja, ali Litostroj recimo, ne, in tako naprej, Ljubljanska banka in tako dalje, zahodila in zagovarjala program, ker smo seveda vedno vedeli, da moramo zagovarjati program, ki smo ga dali ven, zato, da bi se lahko borili za višja sredstva, kot smo jih dobili lani. Ne. Jasno, se zmeri bojuješ za višja sredstva. Za višja sredstva smo se bojevali hkrati s osnovnimi kriteriji izdelave proračuna, ki jih je sprejebala zelo splošne zvezna skupščina, bolj konkretne republiška skupščina, čist konkretne pa mestna občina Ljubljana. Se pravi, ta okvir, dokot se lahko gre, letos bo zraslo 2,5% gospodarstva, pa lahko tega porabite 1,5%, vsi skupaj z občinami vred, ne sam skupnosti v samopravni interesne, ne, in tako naprej. In to je bil seveda proces, ki je treba zanj dobiti oporo in podporo pri uporabnikih kulturnih storitev. Prav v podjetjih. Ne? In smo hodili v podjetja, ta večja zlasti, ne? Predstavniki vseh interesnih skupnosti. Ni bilo posebej za kulturo debata, pa posebej za šolstvo, pa posebej za socialno skrbstvo in tako naprej, ampak vsi skupaj. Ne? In smo pač skušali ljudi čim bolj prepričati. Pri čemer smo vedno imeli opravka tako z abonenti kulture, ne, kot s tistimi, ki so rekli, kulture pa res ne rabimo. Ne? In to je prišlo na dan, na teh debatah redno. Ne? Tako da je bilo treba estetski marksizem orang zagovarjati na teh razpravah. Ne? Kakšen lep življenje bojo imeli te, ki ne marajo kulture, ko bojo končno kulturo dobili, ne? Pa podobne stvari. Med tem je zaradi tega, kar sem že prej povedal, tega usklajevanja, potekalo tudi usklajevanje samoupravnih interesnih skupnosti na ravni Ljubljane, vseh z našo kulturno vred v okviru mestne občine. Predsednik izvršnega sveta
mestne občine ljubljanske, je bil koordinator dogovarjanja, usklajevanja med samoupravnimi interesnimi skupnostmi, da se uskladijo s proračunom mesta, ki pač predvidijo take in take dogodke v mestu, tak, gospodarske, ekonomski razvoj in tako naprej, in da se uskladijo med seboj. In tam smo se seveda spopadali, po eni strani smo se spopadali predsednikom izvršnega sveta mestnega, na drugi strani smo se spopadali pa med sabo. Se pravi, z mestom smo se spopadali, da mestu vzamemo več denarja v roke svoje, ne? In manj ostane za ožji mestni proračun, čeprav smo tudi mi bili del mestnega proračuna, ampak gre več za družbene dejavnosti, ne? Ker so te dejavnosti temelj kvalitete življenja v mestu, ne? Kot smo vedno dokazovali. Ne? Na drugi strani, ne, seveda smo se med sabo tolkli, da bi dobila mi, da dobi kultura več kot šolstvo, šolstvo dobi šolstvo več kot in tako naprej. Ne. In to usklajevanje je bilo kar vedno zelo žgoče, ne, tako da vse to skupaj je trajalo ponavadi res tja do decembra. Ko je začel čas pritiskati, smo se pa zmeri na koncu uskladili in moram reči, da je to planiranje pravzaprav potekalo potem, ko smo videli, kako logika medsebojnih odnosov, vseh teh akterjev, ne, deluje, je potekalo pravzaprav predvidljivo, relativno rutinsko in vsekakor dobro. Da dam primer, mi smo takoj na začetku utujili tisto, česar prejšnji financer, mestna občina, ko še niso obstajale samopravne interesne skupnosti za kulturo, da obstaja cela vrsta dejavnosti, ki nimajo svojega statusa, to pravga, ne, da bi lahko dobivale sredstva. So tudi take dejavnosti, ki pa propadajo, pa jih ne bi smeli pustiti propast. Recimo, Škuc je bil takrat v dolgovih, se ne vem, če ni vedno v dolgovih, ampak pustimo to, ne. Škuc je bil v dolgovih in ga je bilo treba reševati in zato ni bilo posluha prej na mestu in tako naprej. Takrat je Škuc vodil Jaša Zlobec, jasno, ne, po demonstracijah 70. leta. In smo mi ne samo pokrili izgubo, ampak smo ustanovili za te vrste dejavnosti, ki so v bistvu društvene dejavnosti, ne, ki niso imele druge oblike kot društvene, kasneje tudi zavodske, ne, to je kasneje, ne, pa recimo en slovenski oktet, ne, da rečem z druge strani, ne, ki tudi ni imel nobene pravne temeljne osnove, ni bil neka organizacija združenega dela ali kaj tazga, ne, da smo tem dodelili status samostojnih kulturnih akcij. In smo s tem financirali celo vrsto dejavnosti od študentskih do takih kot oktet in tako naprej. In seveda tudi gledališče Glej pa pekarno, ker je vse prej bil ves čas problem, ker se ni vedelo, kdo lahko z njihove strani podpiše pogodbo, če nimajo pravnega statusa, ne, ki bi to omogočil, če niso organizacija združenega dela. Ne. Tako da recimo kup takih stvari smo mi v toku planiranja urejali. Največja stvar se nam je zgodila, je bilo pa drugo leto obstoja, ko je že obstajal zakon, prav, ko je zakon uvedel in je zakon predpisal, da se na samoupravne interesne skupnosti prenesejo tudi investicije. Ne investicijsko vzdrževanje, to ima vsaka firma, ne? To je za te mala popravila, zamenjave in tako naprej. Ne? Ampak prav investicije. Namreč v Ljubljani od leta 45 pa do 70. leta ni bilo zgrajeno nobena nova stavba namenjena kulturi. Nobena nova stavba ni bila dokončana. Moderna galerija je bila ta zadnja. Ne? Ničesar ni bilo zgrajenega. In ko je bil ta denar prenešen na Ljubljansko kulturno skupnost, smo se usedli vsak svojim listkom, pa smo začeli pisati, kaj ima vse se zidali. Ne? In na izvršnem odboru pod Rotovnikom je bil najprej sprejet sklep, da je treba prednice česarkoli drugega lotmo, popraviti krivico, ki se je zgodila ob premiku proge, ki jo je premaknil kardel, tja, kje se to vsi vemo, pa te podvozi, to so res podvozi, zato so pod vodo včas, kjer so na Livi. Ne. Zaradi tega seveda so podrli Jakopičev paviljon. Ne. Ustanovo za razstave novih, mladih, avantgardnih in tako naprej umetnikov in umetnic, ki je bila v bistvu privatna last, se je s svojim denarjem Jakopič postavil, ne, in je bila nekak ta socialistična družba dolžna, da bi za to skrbela, je pa to podrla. Ne. Zato smo dali zgraditev Jakopičevega razstavišča na prvo mesto. In kot veste, je bilo tudi zgrajeno, se stoji
ne, v Kremlju, kot se reče tisti bajti, ne, se pravi bliz Filofaksa. To je bila prva stvar, ki je iz investicij prišla, potem je pa treba, to sem pa jaz kot svetoval, dajmo se malo orientirati na najbolj množično kulturo, to so seveda knjižnice. Ljubljanske knjižnice so bile vse v starih bajtah. Večinoma neprimerni, zlasti nesposobni za neposredni dostop do knjig. In so vse imele pulte, ste morali priti na pult pa vedeti, kaj hočeš. Ne? Ker takrat, ker ni bilo interneta, pa to je bilo relativno problematično in ti je seveda knjižničarka, glavne so bile pač punce, ne? Svetovala, kaj naj ti zdaj bereš. Ne? Tako da je bilo treba seveda investirati v knjižnice, da bi lahko prišlo do prostega dostopa do vsega fundusa knjig. In takrat sta se zgradili Bežigrajska knjižnica, v teh prostorih so bili takrat zgrajeni, zdaj razstavišče. Dvojka je bila najprej tam Bežigrajska, ne, pol se je preselila, tle Slovanska se je kasnej investirala, pač pa tudi Viška, ne, knjižnica Prežihovega Voranca. Tako da to je bila druga točka, druga poteza, ki je izvršni dvor sprejel z investicijami, tretja je bila pa, da je izglasoval, da gremo graditi Cankarjev dom, ki ga pa seveda nismo mogli z naših investicijskih sredstv sami se zidati, ampak smo rabili veliko podporo, ki smo jo dobili v socialistični zvezi, tako kot je takrat to moralo delati. Ne? S predlogom smo šli v socialistično zvezo, seveda republiško, ne sam mestno, ker to je velika republiška investicija, pravzaprav največja. Hkrati smo dobili podporo Ravnikarjevo, da gre to na trg revolucije. Ne? Upam, da bo spomenik ostal in grede. Ne? da se bo vedel, kako se je ta trg včasih imenoval, ne, če drugega ne. In dobili tudi tukaj skratka podporo, veste, da se je šlo pol pod zemljo graditi na vzdol, zaradi tega, da smo dobili denar od Jugoslovanske ljudske armade, ne, ki je bil namenjen za zaklonišča. Tudi tisto finto, ja, da je to zaklonišče za tovariše, ki vodijo državo in tako naprej, ker ni bilo nikoli realiziran, ker je bilo to brez veze delati. Vsi še vedno mislijo, da imamo tunel. To je zanimivo, da tam zmeri je neka ideja, da je tam tunel spodi. Tako na drugi strani, ko smo mi hodili na Šubičko, je bilo vedno govorice, da je spodi tunel, po katerih so hodili menihi k nunam in tako naprej. Ne, to. Tam so tuneli spodi, tako da enkrat bo kdo moral začeti res kopati. Ne. No, tega tunela seveda nikoli ni bilo. Skratka, potem je šlo to še pod glasovanje na referendumu, da se to vključi v financiranje z pač tem s neposredno odločitvijo ljudi, da dajo delež od plače, ne, za tudi poleg ostalega za Cankarjev dom in tako naprej. Ampak vse je bilo seveda, vsem so odločali vsi ljudje skupaj. Ne. In jaz bi rekel, da so imeli te samoupravne interesne skupnosti, ta ljubljanska pa pač, ker sem bil jaz tam še posebej, ne, zelo zelo dobro so učinkovale. Ne. Seveda, slabost je bila, da to, kar se videli, da je sistem sam je seveda relativno zapleten. Ne more biti nezapleten proces, če vključuje, da odločajo vsi. Ne more biti nezapleten, če namesto trga uvaja menjavo dela. Ker je treba pol dejansko imeti tisto, če mora se danes reče za nazaj, ne, že v 80-ih letih se je zaničljivo rekli dogovorna ekonomija. Ta ekonomija je bila dogovorna. Res je bil dogovor. Lahko rečemo sporazum na mest dogovora, ampak to je bilo to. Ljudje so se dogovarjali. Vedeli so, kaj dogaja, saj tisti, ki hotel vedeti. Saj se vsak ni zanimal za kulturo, se pa marsikdo zanimal za osnovne šole, zato ker je imel otroke v osnovnih šolah. In je sprašal, kdaj bo pa to narejen, ne? Kdaj bo telovadnica in tako naprej. Zakaj ni zdaj telovadnica naša na vrsti? Je bil pritisk, bilo treba vsako leto šahirati, odgovarjati, tole ima prednost, tam njim je še hujiške vam in tako naprej. Vse je bilo treba argumentirati, v kulturi prav tako. Tako da v tem smislu mislim, da je sistem deloval, čeprav je bil res rahlo zapleten. Tisto, kar je bilo, po mojem mnenju, zaradi odnosov v kulturi problematično, je bilo seveda princip, da je produktivno samo neposredno združeno delo, neposredno gospodarstvo, vsi ostali so pa neproduktivni delavci. Ta sicer čist solidno iz Marksa izvedena pozicija iz njegovih rokopisov, ne, je seveda delovala tako, da je v vsakdanjem jeziku pač pomenil, ne,
da izkorišč, da vsi ostali izkoriščajo delavca, da na njegovem hrbtu živijo. Ne? Kultura, šolstvo in tako naprej. In to ni bilo, to je bilo ves čas v obtoku, to je bilo ves čas debata, ne? Da pač pijemo kri delavskemu razredu, no, tako rečemo. Ne? Ta tip, recimo, radikalno revolucionarnega mišljenja, ne? Ne potrebujemo ničesar razen neposredne proizvodnje, ker ona edina proizvaja presežno vrednost, ne? Je deloval v tej ideološki, v tem ideološkem prevodu kot zaničevanje vseh drugih delavcev in delavk, ne? V kulturi in drugod. To dvoje je delovalo znotraj tega, kot rečeno, ta zapletenost, pa to kot nekaj, kar je bilo nekoliko negativno. Zaradi te zapletenosti se ljudje, tistih se niso zanimali za kakšno področje, se pač niso z njimi identificirali in so menili, dajmo to prepustiti komu drugmu in so na koncu pa to tudi prepustili nekomu drugmu. Ne? Da jih do danes odločal sem tem. Vemo, ne? To se ne bom spuščal, zdaj sem, da vidim, to smo vse šli skozi. Lahko pa seveda za konc povem še nekaj o teh drugih elementih, zlasti o razzahodenju kulture in bi rad dal za primer McBrideovo komisijo in njeno poročilo, komisija, ki je delovala na temo komunikacija in družba danes in jutri, mnogo glasov, en svet. McBride je zelo ugleden irski politik, tudi mislim, da sorodnik nedkodaljni Jamesa Joycea, se mi zdi, ki je dobil to nalogo zato, ker je Jugoslavija skupaj z neuvrščenimi neprestano zahtevala v UNESCO, da se ta tema odpre. Neenakomernost pretoka informacij, pozahodenje informacij v svetovnem okviru, pritisk medijski, s katerim se ustvarjajo lažne podobe sveta in tako dalje. In tako dalje. Vse to je bila njena tema. In v letih od 77 do 80 je nastalo poročilo, ki ga imate še danes na internetu. To poročilo je bilo komaj da sprejeto v UNESCO. Združene države Amerike so že takrat zagrozile, da bodo odstople iz podpiranja UNESCO, ne? Pa bi UNESCO vstop brez denarja, ne? Ker so si dejale največ denarja za OZN in za UNESCO. Ne? Do tega pa ni prišlo, prišlo je pa do tega, da je to šlo pač v skladišče, ne? Tako je danes sicer objavljeno na spletu. Splača se ga prebrati. Med drugim na konc predvideva tudi nastop novih medijev že in tako naprej. Ta skupina, ki je to pripravljala, dost imenitnih kulturnih politikov in znanstvenikov z področja informiranja, je v teh štirih letih pripravila, jaz bi rekel, revolucionaren predlog prevrata v svetovni komunikaciji. Ne glede na to, da je to danes že staro in seveda delno zastarelo po konkretnih okoliščinah, ni zastarelo po zahtevah, ki jih postavlja. Zahteve, ki jih postavlja, so še danes aktualne. Kot vemo, na tem področju je nastopilo popolno potrženje, ne? Ni nobene skrbi za neodvisne medije, več dejansko na svetovni ravni. Ne? In to, mislim, da precej otežuje to, kako zgleda globalizacija. Ne? Ker globalizacija od nje dobite skozi informiranje, skozi svetovno komunikacijo, vedno dobite napačno sliko sveta. Obvladovano sliko sveta. Namenjeno sliko sveta za določene namene in tako naprej. McBride pregovor pravi new order, torej nova ureditev, means more justice, more equity, more reciprocity in information. Exchange, less dependence in communication flows. Less downwards diffusion of messages, more self-reliance and cultural identity, more benefits for all mankind. To je narekovalo neuvrščeno gibanje, ki je imelo večino v tej komisiji. Ne? Ki je htelo torej dekolonizacijo informiranja, dekolonizacijo obveščanja, ki je hotelo torej uravnoteženje podobe sveta, ki nastaja skozi to ureditev v informiranju. To je hkrati seveda pomenilo tudi podporo neodvisnim televizijskim sistemom in tako dalje. Ne? No, to je hkrati tudi del kulturne akcije,
Kulturna akcija v Jugoslaviji je svoj vrh dosegla leta 1971 v Kragujevcu in Latinka Perović je tam spregovorila: ne zadošča, da pokopljamo stare bogove, ustvariti moramo svet, v katerem ne bodo mogli živeti. Kragujevcu je bilo to zato, ker je Latinka Perović takrat predsednica pač v Srbiji in je Kragujevcu bila doma. Ta stavk je, mislim, tukaj je vzeti iz konteksta, ampak tudi če je v kontekstu notri bil razlog, da so jo odstavili, da se je ta prostopek. To je Tito razumel kot stavk, ki govori o njem. Ne? In mislim, da tudi upravičeno, ne samo njem, ampak tudi o vseh drugih. Ne? Ta stari dam v pokoj, tako kaj jaz, evo, bi moral doma v pokoju sedeti, pa še naprej predavam o socializmu pa marxizmu. In ta stavk jo je stal pozicije. Od takrat naprej se je ukvarjala, kot mogoče veste, zgodovino delavskega gibanja v Srbiji in Jugoslaviji, sodelovala znamenitim našim kolegom Pleterskim, ki je bil tudi zgodovinar revolucionarnega gibanja in socializma in tako naprej. Tako da ta kulturna akcija je imela vedno dve plati, zato je tukaj zraven ta fotografija, ki kaže zažiganje knjig. Študentsko gibanje je imelo seveda svojo radikalno krilo in tudi kulturna akcija je imela svojo radikalno krilo. Ta dva sta se združila v Kragujevcu in zahtevala prepoved cenenih romanov, prepoved, danes bi rekli, telenovel, ne? Prepoved doktor romanov, ne? Uničenje stripov in tako dalje. Zlasti seveda tistih zahoda, ki vplivajo na našo mladino, da počenja razno razne svinjarije, ne, in tako naprej. Skratka, to je bil tudi del kulturne akcije. Ne. In seveda na tem kongresu je bilo treba to nekako vse te različne pritiske, želje, tudi uravnotežiti. Ne. Takega kongresa, kot je bil kongres kulturne akcije v Srbiji, ga drugot ni bilo. Ne. Ta je imel najširši program. Ampak seveda nažalost, ne, ko so odstavili Latinko Perović, je bilo konc tudi kulturne akcije. Ne. Stevan Majstorović je eden od rezultatov kulturne akcije. On je človek, ki je bil tudi prvoborec, zato si je več upal, ustanovil inštitut za kulturno politiko, ki še danes obstaja, je ustanovil tudi revijo, v kateri je potem ta inštitut objavljal in je razvil model, v katerem pravi, da ne gre za demokratizacijo kulture, ker ta demokratizacija kulture vedno sili množice, da požirajo tisto kulturo, ki so za njih zbrale elite, ampak potrebuje namesto demokratizacije kulture kulturno demokracijo. In iz tega je izvedel, da je demokratizacija kulture v Jugoslaviji pravzaprav ta samopravni interesni sistem, ta demokratizacija kulture, s katerim je pa vred treba seveda masovno podpreti vstop, povezavo te demokratizacije kulture z ustvarjanjem. In mi smo v teh letih, jaz sem bil takrat še pesnik, nisem bil še filozof, ne, ko smo hodili na pesniške festivale, pesniški festivali so se dogajali v tovarniških halah. Dogajali so se po podjetjih, ne v ločenih prostorih in tako naprej, ne, kjer so vsi bili prisotni, kdorkoli je hotel. Bili so tudi pesniki kot Gustav Krkle, so rekli, med tem smo mi v fabriki, ne boste delali, boste sam pesmi poslušali. Konc, nehajte delati. Ne? In moram reči, da v Vrbasu, ki smo bili, so ga direktor in njegovi sodelovci, menedžeri ubogali in so produkcijo nehali in so poslušali poezijo. Ne? To je bila še ena posledica estetskega marksizma. Ne? Naprimer, ne? So se pa seveda dogajale tudi predstave vse posod pot. Ne? Takrat se začne tam množični sistem gostovanj tudi v Sloveniji, gledaliških, ne? Začne se predstave delati izven teatra, ker je to bilo v skladu tudi z samim razvojem umetnosti gledališke. Ne? Imate predstave po tovarniških halah tudi v Ljubljani. Ne? Takrat pol pride Ristić, Ljuša v Ljubljano in začne v pekarni delati, pa začne razmišljati o tem, kje v sebi predstave lahko bile na okrog. To se je prehiter nehal. In Milena Drgičevič Šešić je pred kratki napisala zelo visoko mnenje o Stevanu Majstoroviću. Med drugim je treba reči, da je ta spodbuda tega inštituta bila tudi za prevajanje najpomembnejših svetovnih teoretikov,
tudi mi v idejah, ki sem jih nekaj časa vrejo v Beogradu, smo jih izdajali. Leo Leventhal, Pierre Bourdieu, Frederic Jameson, Ernst Bloch, že takrat Frederic Jameson, Herbert Marcuse, Raymond Moulin, Noam Chomsky, Edward Sapir, Robert Escarpi, Roger Escarpi, Pierre Belleville, Lucien Goldman, Branislav Cvetka, vse po vrsti Foucaulta. Ona tukaj niti ne navaja celo vrsto teh, ki smo jih prevajali z vzhoda. Čim se je na vzhodu v socializmu pojavilo kakšno ime, a la Karl Kosik in tako naprej, ne, smo ga prevedli. Je prišel, nismo ga prevedli vse jezike naše, če je šlo v srbščini in v Sloveniji, nismo prevajali, če smo pa mi izdali, pa Srbi niso pol prevajali dodatno. Ne, tako da, pač eden je prevedel. Ne. Tukaj imate Svetlana Majstoroviča, Kultura in demokratija, to je glavno njegovo delo, kjer razlaga točno ta princip, da ne gre za širjenje obstoječe elitne kulture, ampak gre za kulturno demokracijo, s katero bo dejansko kultura umetnost prešla, ne, v življenje. Glavno izhodišče tudi za to kulturno politiko je bila 11. teza v Feuerbachu, ne. Tudi z umetnostjo enako kot s filozofijo. Ne. Mora biti aufheben, ne. Mora se ukinet v življenju. Praksis, ime revije, označuje en princip, kateremu se treba stalno vračati, drugi je poezis, dejavnost, pri kateri oseba prinese v življenje nekaj, kar prej ni obstajalo, in esteza, estezis, se pravi občutnivost, in zaznava, ne samo s čuti, ampak tudi z intelektom. Ne. To je tisto, kar najdete tu pri Danku Grliču v njegovih tekstih. Jaz bi na tej točki, imam še nekaj slik, da pokazam, pa to nehal, mislim, da sem planski sistem razložil. Če imate z nas iz tega področja kakšna vprašanja, ker je pač ciklus namenjen planiranju, sem seveda pripravljen odgovoriti o vsem tistem, česar se še spomnim. Hvala lepa. Zelo kratko vprašanje. Samo zanima me, če so se ljubljanske občine na isti način, kot so se leta 67 odločile, da bo obstajala samo mestna temeljna izobraževalna skupnost in ne občinske ločene, odločila tudi ljubljansko kulturno skupnost, da v bistvu bo enotna mestna brez občinskih ja. Meni. To je potekalo ravno v tem času, ja. Obvezna združitev občin v mesto, potem pa tudi ukinitev občin, ne? Vse štiri občine so se strinjale razne Šiške, zmeri z vsem. In Šiško je bilo treba pol posebej prepričati, to prepričevanje je šlo potem prek Tacna, kjer je Kardelj stanoval. In tako se je stvar razrešila, to pravi partija, kot sem rekel, je vstopila v zadevo in rekla, tako bo, ker se nismo mogli zmeniti med sabo. Ne? Ja, skratka, kar se tega tiče, ne, se pravi, sistem je bil drugačen, specifičen. Jaz mislim, da ni res, da ni bil demokratičen. Imel je svoje avtokratske, jasno, ta mejna funkcija partije je problematična, ne, ampak konc konca je rojeval konflikte. In to konflikte, ki so bili jasni in javni. In v katere poseganje je bilo javno. Ne. Tako da, mislim, ni bilo to nekaj, kar se dogajalo za zaveso. Ne. Ta spor, v katere so štiri občine sprejele, da se morajo združiti v mesto, Šiška pa ne, ne, mislim, je bil viden, vsem jasen, javen, v dnevniku in tako naprej, seveda se je pisalo o tem drugače, bi se danes pisali brez nekih senzacionalističnih in tako naprej. Ampak konflikt je nosilec demokracije. Demokracije, ki nima konfliktov, ni demokracija. Ne? Tako da to, da so bili taki konflikti, so bili tudi druge konflikte. Ne? Mislim, to je eden od teh, ki je takrat bil zelo, zelo viden. Drugi je bil, da je opera in balet skoraj vsako leto na jesen uprizorila kakšno gladovno stavko. Umiramo, ne? Imamo tako slabe plače, da imamo crknili in tako naprej. Ne? In pri tem skušala angažirati, očitno niso mogli Kardelja dobiti, ne? To pa Sergeja Kraigerja, ne? Ki je bil takrat pač, recimo, ta drugi najpomembnejši slovenski politik, ne? Z svojo močjo, da pritisne na ljubljansko kulturno skupnost, da dodeli višja sredstva za plače operi in baletu. Zdaj, naša računica je bila seveda, da bi to lahko naredili samo, če bi zvišali plače vsem. Ne?
Tudi takrat so bili samopravni sporazumi in tako naprej so določali, ko se plače zračunajo. Ne? Zato pa nismo imeli denarja. Ne? Tega pa ni bilo, ker plače so glavni strošek v kulturi in teh sredstev nismo imeli in smo lahko samo vsem enako dvignili in nismo mogli posebej pomagati. Pa je res, da je bil zbor, pa baletna bila slabo plačana. To, o tem ni nobenega dvoma. Ne? In pa se je začelo telefoni, pritiski, ne s partije, ampak kar po teh državnih kanalih, pa tudi kar Sergej Krajle direkt. Ne? In je to pol, Mitja Rotovnik ni znal drugač, ker da je dal to na naš pač izvršni odbor Ljubljanske kulturne skupnosti, da se odločimo, kaj imamo naredili. Ura je bila pa že 28. december. Nič se nismo mogli zmeniti. 29. december, 30. december. Čez mer se nič nismo mogli zmeniti. Ne? Pa sem pa jaz poslal pismo izvršnemu odboru, da preprosto s tem nehamo in ugotovimo, da tako ne bomo delali in gotovo. Ne? Da na ta način ne bomo sprejemali pritiskov. Izvršni odbor je to 31. sprejel in smo čakali, kako bomo nastradali v naslednjem letu, pa smo šli proslavljati novo leto in ni bilo nič. Sergej Krajger se je umaknil, mi smo pa hkrati začeli seveda boj za višje sredstva, da bi čim prej lahko popravili situacijo v kulturi za izredno dodatno financiranje, ki smo nekaj pol tudi dobili. V bistvu je bilo, meni se zdi takrat dovolj tudi za to, da smo pol, da ne bi to zgledali zelo enostransko, zaposlili vse brezposelne igralke po teatrih, ki jih je bilo cela vrsta in oni sploh niso mogli do službe, ne? Ker takrat je bil študij tak, ne vem, kako danes gledajo na to, ne? Je bil študij tak, da so na sprejemnih izpitih ogromen žensk sprejeli, zato ker jih je bilo pač ogromen talentiranih žensk, ne, moški se pa niso za ta poklic toliko odločali. Ne? In pa so seveda moški vsi dobili službo, ženske so pa ene dobile službo, večina pa ne. Ne? Takrat smo jih nekaj čez 20 še dodatno zaposlili zraven, tako da smo jih razdelili vsem teatrom, vsak jih je moral nekaj pobrati. To je bilo tudi samo upravljanje, mislim. Smo sprejeli sklep, pa smo prišli v krog in pa so sveti teh gledališč sprejeli, da bo vsak vzel toliko, pač kakor je velik. Ne? In take stvari so se dogajale, no, s temi pritiski pa konflikti, ker te igralke so pa podpisale pred tem javni akt, deklaracijo o svoji brezposelnosti, ne, in so zahtevale, če imajo vsi pravico v tej deželi biti v združenem delu, zakaj mi ne združujemo dela. Ne. In je bil to problem, ki se je bilo treba lotiti, ni bilo to neki, kar bi rekli, bah, zvede, ne, pometi pod preprogo. Ne. In problem je bil tudi rešen, tako da hočem reči, da so bili konflikti in da so bile rešitve. Ene so bile boljše, ene so bile slabše, ampak dogajale so se javno in dogajale so se v ustreznih organih, ne, samoupravnih organih. Tako da seveda so menedžeri so vedno razlagali, da to stane ogromen denarja, demokracija in da se je boljše odpovedati. Zato imamo zdaj demokracijo, ker smo se tej demokraciji odpovedali. Ne, ne stane toliko dost, ne. Ba je, čeprav se mi zdi, da tudi kar dost stane. Še kakšno vprašanje? Ja, še sam, da bom bolj razumel, a na to telo, ki ga opisujete, da kulturna skupnost, a lahko na to gledamo tudi neko lokalno ministrstvo za kulturo, ali je bilo še zraven neko ministrstvo, ki je tudi delovalo sredstva? Ministrstvo za kulturo Ljubljana ga ni imela. Ne? Ljubljana ni rabila, ker je bilo vse na kulturni skupnosti, to je bilo vse pri nas. Ministrstvo za kulturo v vladi je obstajalo in ministrstvo za kulturo ni imelo denarja, ker je bil ves denar v samopravnih interesnih skupnostih in je imelo samo nalogo sprejemati, predlagati, spreminjati pravne akte na področju kulture. To je bila glavna vloga. Čez vas je šlo celo financiranje. Ministrstvo ni imelo nobenega vpliva, nič ni imelo pri tem. Celo financiranje je šlo pri nas, ja. Pač republiška skupnost in naša ljubljanska kulturna skupnost skupaj za republiške ustanove. Pa še za te delegate me zanima, ne vem, če so kar izlik do Stojanske tovarne, ne delegate, kdo pa ima pa vse delegate, kaj so vsi so delegate? Seveda so delegate volili, ne. Se pravi, vsak tost je poslal na razpravo o programih, ki je bila skupna za vse samopravne interesne skupnosti, že svojega delegata, s tem, da je bilo vabilo javno in lahko prišel vsak. Ne? Potem so pa ti delegati tozdov, Litostroj je imel bogve koliko, ne vem, 40, ne? So ti delegati tozdov iz svojih vrst izbrali nekoga, ki bo šel na sejo skupščine.
ker je imel Litos to je toliko zaposlenih, da je imel pravico imeti svojega predstavnika. Ne. Drugi so se morali pa pač povezati. Ne. To je tako, kot bomo zgleda v bodočnosti pač izbirali zastopnike v svetu RTV. Ne. Pač se bojo zbrali. Ne. Zavodi, recimo, ne, ki imajo povezavo s tem programom, jih bo cel pok, pa bojo zbrali nekoga. Ne. Ali se bo pa rekli, zdaj je ta na vrsti, da ima delegata, da pa un. Ne. Tukaj je pač bilo to, da je bilo vsako leto, ko se je sprejemal proračun, so seveda morali vsako leto izbrati delegate. Torej, kot bi rekli, kako gospodarstvo izbrali delegate? Ali to ja, zbrali, ja. Pač, ja, ja, ja. Niso bili to tozdi neposredno, pač je šlo, ampak to so bili, recimo, uporabniki kulturnih storitev. Ne? Torej, na tem brezposelni niso zbrali delegate? Brezposelni mislim, da takrat niso imeli svojega mesta. Ne? Mislim, da takrat težko bi država priznala sploh, da ima brezposelni. Ja, jaz sem eno vprašanje, mogoče, da se mi tiče toliko planiranja, ampak se ne moram pomagati. Mogoče bi na ravni terminologije, semantike, se pravi estetski marksizem, pa kulturni marksizem. Pojam, kakor sem jaz razumela skozi predavanje, se pravi estetski marksizem, nek konglomerat različnih šol teorij, ki se je potem v Jugoslaviji uveljavil v praksi. In je nekako unikum jugoslovanski, čeprav razumem? No, ni unikum jugoslovanski, ne. Ja. V drugih deželah socializma se je estetski marksizem pojavljal seveda kot opozicija avtoritarnemu vodenju držav. Ne. Vi ste ga imeli tudi in ga imate verjetno še danes na Kubi. Ne. Na Kubi imate zdaj že 2-3 leta, ko vidite, malo to prekinu, ampak imate upor in odpor kulturnikov proti državni politiki in kulturni politiki, kjer boste naleteli tudi na tiste, ki so taši revolucije, ne pa njeni nasprotniki, ne, pravzaprav so v večini, ne, vendar mora ta revolucija se reformirati in mora iz te, ki se ukvarja čisto z oblastjo in ekonomijo, se mora začeti ukvarjati tudi s tem, da se izboljša kvaliteta življenja z prehajanjem umetnosti in kulture v vsakdanje življenje, recimo. Ne. Je pa to seveda v Jugoslaviji bilo drugače zato, ker je bilo to nekaj, kar je prišlo v uradne pozicije Zveze komunistov. Ne? Je bilo to sprejeto kot del programa. Pravi, revolucija ni končana, del revolucije je ukinitev delitve dela, v kateri ostaja tudi delitev na neko kulturno elito in množico, in hkrati seveda tudi delitev na fizično delo ali produktivno delo, v širšem pomenu besede, v fabrikah, podjetjih in seveda to delo, ki je neproduktivno. In da se to seveda spremeni, ne? Kar seveda pomeni, ja, mislim, pomeni tudi geslo, vsi smo ustvarjalci, seveda. Ne? Kaj pa drugega? Ne na način proletkulta, čeprav tudi proletkult je imel zagovornike tudi v Jugoslaviji v 60-ih letih izrazito v študentskem gibanju, ne? Ali pa kulturna revolucija maoistična, ampak pomeni pa vsekakor, da je kultura nekaj, kar mora postati del vsakdanjega življenja, ne pa nekaj, kar je ločeno v ustanove, vzvišene in posebej ločene in pomembne in tako naprej. Recimo v okviru Lukačeve šole v Budimpešti imate seveda tudi razvoj estetskega marksizma, tako kot mu jaz rečem, se niso oni temu tako rekli, ne? Z Agnes Scheler in drugimi, ki so prav tako razlagali pomen, Agnes Scheler je pisala knjigo o vsakdanjem življenju, ne? Celo filozofijo vsakdanjega življenja, kjer ta kvaliteta življenja slehernika v vsakdanjem življenju, ki vključuje tudi vse te elemente, ne, odprtosti, izobraževanja, dostopnosti kulture in tako naprej, ustvarjalnost, spodbujanje ustvarjalnosti slehernika in tako naprej, to vse ima svoje mesto. Ne. Vse ima svoje mesto v marksističnih pogledih, že itak ves čas tudi za nazaj, se lahko najdemo v 20-ih letih v marksistično nastrojeni avantgardi umetniški, podobna stališča. Ne. Ampak v Jugoslaviji se je to razvilo v nekaj, kar je imelo podporo, zato je Mastorović lahko ustanovi inštitut na tej osnovi. Inštitut na osnovi kulturne politike, ki je usmerjena v ukinitev izolirane umetnosti v ustanovah. Ne? Kar je hecno. Ne? Danko Grlič je 4 knjige objavil, ki so bile neke vrste Biblija, ne? Ki smo vsi brali, ne samo filozofi, ampak tudi drugi, ker je v njej napisal zgodovino estetike, ki se konča tako, da
estetika preide v vsakdanje življenje in potem ne potrebujemo več posebne discipline. Predzadnja tretja knjiga je Smrt estetsko, ta zadnja je pa oživitev estetskega v vsakdanjem življenju. Ne? Je pa ta parola umetnost v vsakdanje življenje je delovala seveda še marsikje. Ampak delovala je točno v teh levičarskih marksističnih krogih. Ne? A je dovolj? Smo se razumeli? Okay. Ja, in uveljavti jo pa v marksizmu kot stališče in potem še v politiki Jugoslavije. To je pa tisto, zaradi česar jaz temu rečem estetski marksizem. Ne samo zato, ker estetsko skuša preobrazi družbo, da je estetski kriterij, kriterij revolucije, ne, njenega dometa, ampak celo postane to program Zveze komunistov Jugoslavije in subjektivnih sil. Ne, decimo, ne. Še kakšno vprašanje? Imam tudi še eno, če lahko. Mislim, da danes imamo veliko samozaposlenih v kulturi, nekoč so pa že bili svobodni umetniki, kako je pa pač Jugoslavija tretirala tiste kulturne delovce in delovke, ki pa pač niso bili del neke inštitucije. Pač ste omenili sicer kulturi, ki niso imele, ki so se pač potem združile in so bile razporejene v različnih gledališčih, ampak kaj ste naredili, ne vem, za slikarje ali pa spesniki. Ja, no, zdaj, če začnem slikari, tako kot danes, tudi takrat niso dobivali honorarja za razstave. Že takrat je bila ta pobuda, smo jo obravnavali tudi na kulturni skupnosti in ni prišla do realizacije. Tako da ta stvar ima dolgo brado, recimo. Ne? Status samostojni je pravno obstajal. Ne? Tako da to je bilo mogoče. Ne? Ostalo, kot rečeno, ne, je bil predvsem društveni status, ne? Tako da pač društva imela tudi svojo ekonomijo lahko. Posebi je bilo razpravljeno in na koncu rejeno položaj filmskih delavcev. Ne. Filmski delavci so bili vsi svobodni, ne. In to ne samo filmski umetniki, recimo, ne, ampak tudi celotna ta množična delavska opora, ne, ki je pri filmu potrebna, da film lahko nastaja. Ne. Od Lučmanov do Toncev, ne, in tako naprej. In vse to je bilo seveda treba držati pri življenju, ker brez tega nismo mogli filmov delati. Ne. Že, če mu ni zdal eno leto plače, pa smo nov film začel delati, ga ni bilo nikjer več. Ne. Tako da to je bilo in zaradi tega je tudi bilo toliko reorganizacij filmskega življenja od filmskih podjetij, ki so se menjavala, pa dve filmski podjetji, pa eno, pa združitev, pa gor. V vsakem primeru to je bila tema, ni bila vedno tako rešena, da bili filmski delavci zadovoljni. Ne. Se se pa lahko šli tudi take stvari, kot se šel Stane Sever na konc življenja. Skregil se z vsemi v drami SNG, ni pristal na novo estetiko, recimo, ne, ki je prišla v dramo, Mile Korun pa tako naprej. Ne. In je ustanovil gledališče enega. In to gledališče enega je pač hodil samo krog, noben ga ni rabil, nastopal v monodramah, pobiral vstopence in pač nesel na banko. Ne. In v Jugoslaviji, ja veste, tudi v Sloveniji, ki je sicer vedno htela biti bolj pravna država kot Srbija, recimo, ne, ki smo se imeli malo za Nemce pa Avstrijce, ne, po karakterju, ali so nas pa Uni imeli, pa smo se nam jezdeli to v redu. Ne. Pač je deloval, ne. Če ni bilo zakonske osnove, če ni zakonske osnove, ni prepovedan, ne, vzaj, ne. To je bilo pač tak stališče. In tako je bilo tudi za druge primere. To ne pomeni, da je bilo dobro. Ne. Mislim, da je ne bi koristil status, ki bi uredil zadeve. Ne. Ampak nekako se ni čutil potrebe potem, da bi se to na zakonski strani kaj delali pa urejali. Mi smo v Ljubljanski kulturni skupnosti, kot rečeno, uredili status teh kulturnih akcij, kjer od zadi ni bilo ne zavoda, ne podjetja in tako naprej, kar se je izkazalo za zelo dober. Ne. Zelo dober predvsem zaradi tega, ker so vse te dejavnosti vsako leto se morale prijavljati. Drama SNG je vedela, da je ne bomo ukinili naslednji let. Ne. Ne da se je ukiniti. Ne. Ona je
one ves čas tukaj in je ves čas treba financirati. Vse institucije so take. Ne? Te, ki pa nimajo te trajne podlage, pa nikoli niso verili v enem letu, v naslednjem letu, kaj je dobro. Je pri kulturi je to še posebej problematično. Zato, ker sezona traja v glavnem od septembra do počitenc. Ne? In če je proračunski sistem tak, da dela pa s 1. januarjem, ne? Ti pol, absolutno si bil ves čas v negotovosti. Neprestano si bil v negotovosti. Ne? Ti si sprejel program za sezono, če si bil v gledališče, glej, pa ni zvedel, a boš januarja sploh še predstave lahko delal. Ne? In ta stalna kulturna akcija je pomenila, da se financira stalno tako, kot dobila je status nečesa, ker se mora stalno financirati. Tako kot drama, tako kot mladinsko, tako kot opera, tako kot muzeji in tako naprej. Tako da v tem smislu, ne, to je to, kar danes imate pri založbah, če imajo ta status, da imajo petletni program, ne, po katerem delajo in mi treba vsako leto cel proces, da skozi, mogoče bomo pa zdaj letos crknili. No? Tako da to je bilo. So bili pa pač nekateri ljudje, ki so iz tega ven skočili, pa so delali, mislim, svobodni umetniki so bili, ne? Ni pa bilo za njih nekako sistemsko poskrbljeno. Ne vem, mislim, da niti niso mogli pošiljati predlogov svojih programov na samoupravne interesne skupnosti. Morali so najti nekoga, ki je prevzel kot inštitucija, da je njihov program vzel za svojega. Ne? Pri slikarjih mislim, da je že bilo tako, ne? Da se je prijavljal preko kakšne galerije ali karkoli tazga. Ne? Zlasti še v Sloveniji, kjer trga še danes ni, ne? Kaj te lahko preživljal. Ne? Da so imeli status urejen, so ga imeli na koncu po borbi sindikalni, ne bil filmski. Ja. Ja. Tudi drugi je bil status vodnega umetnika možen, ampak ni država skrbela za to, da ne umrejo od lakote. Ne? Tego za filmske delavce je, zato ker filmi drugače ne preživeli, pač filmska produkcija ne preživela na tej osnovi. Ne? Hvala. Hvala tudi vam, pa hvala placu za plac, pa mislim, da so neki dobrovoljni prispevki, prostovoljni prispevki za plac in da pač lahko še vedno imamo tukaj predavanja. Pa naslednje predavanje, če se vemo v tom naslednji teden, prav tako v četrtek ob pol sedmih, edin ne vem, kdo predava. Ja, reč. Ja. Slovenski knjezi. Ok. Ja, hvala vsem.